oblikovanje v papirju oziroma v tem primeru oblikovanje pohištva v papirju je pravzaprav klasična oziroma skoraj zimzelena naloga oblikovalska. Zdaj, kar ta naš projekt odstopa oziroma je na višji ravni kvalitetni, pravzaprav zaradi raziskave, kjer je bila napravljena zelo temeljito in smo iskali nove uporabniške možnosti za izbran material. In dejansko so rešitve pokazale kar veliko inovativnost na področjih, kjer bi lahko izbran material uporabljali. Zdaj, podstat seveda projekta je krožni pristop na vseh nivojih, pravzaprav od načrtovanja do izbire resursov, do uporabniške izkušnje in kasneje tudi, kaj se zgodi, ko se življenjska doba izdelkov zaključi. Poleg rezultatov, jaz mislim, da projekt deluje tudi na nivoju sporočilnosti, kjer nagovarja uporabnike, nagovarja družbo in nagovarjamo prihodnost. Spravo, kako bi lahko z boljšim pristopom v prihodnosti gradili boljše okolje in boljšo družbo.